Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lep dober večer v tudi nocojšnji izobraževalni oddaji, v kateri, tako kot vsak torek ob takšnem času, gostimo Staneta Sevčnikarja. Lep dober večer, Stane, tudi danes. Dober večer, je že skoraj, da, svetlo še, ne? Še svetlo zunaj, ja, zdaj bova iz torka v torek bolj po svetlem hodila domov, kot ponavadi, ne? Stane, danes seveda bova tudi povabila na ene gledalke, gledalce, da nas pokličete, kaj vprašate. 090-50-50 je naša telefonska številka. Mi dva, Stane, pa bova tudi v današnji oddaji, boste poskusili ozdraviti državo. Malo bom ozdravila državo, no, drugač pa... Oziroma vsaj povedala, kakšno ozdravijo naše države. Seveda, ker še nismo... Še prelistala vse. Polne, ne, nisva šla skozi. Danes torej tudi zanimiva tema, nekaj o zdravju države. Vse črpava iz vaše knjige, ki zdaj že dobiva tisto zadnjo svojo končno podobo, ne, koliko muštrov še boste prinesli. Ja, no, zdaj je tale že zadaj napisana, ne. Ja, ena že nekaj najnovejšega, ja. Potem pa... Je to to, ne? Potem pa boste spet tole knjigo podali na police v vaše pakete, seveda Priprava midva... se internetni izvedbi tudi v angleščini, bomo videli, kako bo to. Zanimivo. Dobro. Še bomo to naredili, da pogovarjamo se, ne? Dobre ideje. Amerika je vrka, v angleščini zastopi skoraj danes že... Svetovni jezik, ne, ki Rusi, bi ga... Ja. Mladina, to nimaš kaj nam, tako, to je res tako. Esperanto svetovno postavljeno. Ja, ja. Stane, hotela sem še omeniti našim gledalkam, gledalcem, da, ko boste poklicali, seveda imava za vas pripravljenih tudi nekaj pozornosti, naprimer tako, knjigo, ne, ki sva že v prejšnji oddaji ponujali. Lahko se bodo odločili za biodieto, zdaj je pravšnja, ne, za poletne dni, ja, ki prihajajo. Ja, sploh, ker je konc, velika noč je, ne, posta je konc. Tudi tistega prenajedanja, ne, je zdaj dobro, da spet malo začnemo. Tudi, zdaj, se prenajedali, ne vem, v tej času krize že moči šparajo na tem tudi, kar je pametno, ne? Ne zaradi krize, zaradi sebe. Zaradi zdravja. Da ne poješ kilo šunke, ampak pol. Ja, a pa vsaj pol, ne, ja. Ja, no, tako da. Tega je, ja, zelo res in je resnično zdaj nastopil ravno pravi trenutek za tisto čiščenje, pa tak naprej, no pa hujšanje tudi, ne? Tako, vse to receptov veliko najdejo v tej biodieti. Vse imajo noter, ja. Za veliko pomoč pa tale paketek, katerega pa verjamem, da naše gledalke, gledalci že tako ali tako dobro poznajo, glede na to, da sva ga že veliko krat odprla, to, predstavila, to že, ne? Sigurno imajo vsi v malem prstu tisti, ko so gledali, ne? Ja, tako, tisti, ki so znani. Če nema pol enka v drugi polovici oddaja še predstavlja ono, se mi stvar zanimiva zdi iz tega paketa, zdaj, kar smo na zadnje, ta, kak se reči, šprica, no, to za umivanje oči. Jaz si zdaj recimo tri tedne... Ste rekli, ja, kaj je s tem? Umivam oči, pač umivam, še pač špricam, kadar se spomnim in... Ne, neverjetno. Jaz sem to že pred 11 leti ugotovil, ko sem resnično že moral očala imeti tudi pri šofiranju, ne, ni šlo. In sem se pač umival tak in se je to popravilo, da ne vede. Upadil sem nenamerno, jaz si tega nisem vedel, ne, ampak tako instinktivno me nekam pasalo. In zdaj pred 3 tedni sem to probal, to šprico, ne, koje je bomo prav pokazala moče in še lepo. Zdaj že noter gledam v luknico pa špricnem. Mi že to nič ne naredi vas, več. Vas ne zmoti, ja. Ne trpnete. In je res prijetno občutek, no, tako da je bil na morju, ne? Ja. Jaz na morju to... Obilo kakšen veter, ne, kakšen prš slane vode. Ja, samo jaz se spomnim, iz morja jaz sem vedno pod vodo gledal, ne? Ja. Ja, malo to je, zapeče, ja. Ampak nič hudiga. Tako, če da, ne pretiravamo, se lahko dobro očiščiti. Ja, ne, no, se se ne može pretiravati, tako ne možeš na morju, pa na tak način. Prestopina je taka morska, ne močnejša. Pa tudi to se je pokazalo zelo razgovore, tudi kot ženske, pa zdaj že tu en cajt. To šprico si je ena zmislila lansko leto, zmislila. Čisto slučajno je učraufala tam od pralnega praška, pa je si dala tisto not, pa si je noge kaj spravila, spirala. In to se zdaj precej prijelo, ker je res tako komod, si nariš morsko okolje, pa ne samo za oči, nos, ušesa. Ja. Prhlaje, če ima potem, kaj zvem, ženske, če imajo beli tok, moške, pa ženske tudi hemeroidi, zaspirane. Vse stransko, no, gljivice med prsti, recimo, pa karkoli.
suha koža kar tak. Ne? Govoriva tako. Tudi o tem, da, da so v tisti dozici, ki jo najdejo tukaj noter, ne, dozico ja, soli. No, ja, pa z hladno vodo, ne, jaz mislim ja. Najprej mlačno, pa nič ni. Zgleda, da, da res, če neko glivično net ima nekdo, ne, pa še hladno še bolj pomaga. Ne. Ja, ja, da je malo za zebe glivice. Vse glivice so žive, a bite tudi, ja, ne? Na toploti se še bolje razmišljajo. Ja, če bi doma nulo, bi, bi nič ne mogli početi verjetno. Tako da ja, zanimivo. Zdaj kako pa to državo pošpricati? Ja, da jo zdravimo, je pa druga zgodba, ne? Dež bi mogli iti kar z morja pa pumpati, vlivati gor. Ja, no Stane, ko ste zdaj ravno omenili državo, ne, na strani, tam nekje 135, bom zelo takoj našla, se mi je zdelo zelo, zelo zanimivo, glede na to, da imamo zdaj toliko glasovanj v naši državi. Ne? Ja. In glasovanje ste se že vi takrat lotili, ko ste pisali svoje misli, občutke v, ja, za tole ja, ja. Knjigo. Ja, kdo bi glasoval za, ne? Tak, ja. Za in proti, tako. In takole ste se najprej spraševali oziroma vaše občutke napisali, če lahko preberem kar iz vaše knjige. Za ali proti ste dali tem poglavju naslov, že takrat pa ste takole razmišljali. Zakaj biti proti zakonu, ki ugotavlja, da so lastniki države le njeni državljani in nihče drug? O lastnikih države, kaj pomeni država, da smo vsi lastniki države, sva govorila že v prejšnji oddaji, ne? Se ja, bova dotaknila se, tega ja. Morda tudi danes. Ja, to, to, to gre nekam težko v glavo, ljudem, ja. Pa zato, ko se tako govoriš, se ne, ne, tega se ravno ne zavedamo, ne? Se v tem je problem, nič drugo. Zato, da, zato kljub nismo... demokraciji že tako dolgi, pa v vseh ustavah to piše, kdo, kdo je... Kaj je vlada, država, ne? Ja, ja. Ja, pa kdo, čigava je čigava, država, ja, piše med vrsticami in povsod, ne? Ampak to ne, nekrat ne gre ljudem v glavo. So še vedno pod tistim, da je oblast da nekaj... nekaj voditi, ne? Kot kralj včasih, ne? Včasih je bilo v imenu kralja, ja, tam se je zastopilo, ne? Danes je pa to v imenu ljudstva, tako. Ljudstvo so pa državljani, nekaj ja. Drugo, ne? Ne ja. Davkoplačevalci, tako eni trebajo, zelo politiki, vsi uporabljajo ta izraz. To se, tega izraza prej nismo poznali, zdaj se je prijel v, v tej Novi Sloveniji, no? Davkoplačevalci. Davkoplačevalci sploh ni noben pravom pojem, ni nič, ne? Davkoplačevalci. Kaj pa tisti, Italijan, ko se sem pripelje, je tudi davkoplačevalec, skupi bencin je že... Dok, pa ni naš državljan. Ja, pa ni, ne, pa on nima res nično, čisto nič za upravljanje države, ne, davkoplačevalec. To sploh ni, ampak se politik... Še en zgrešen pojem izmed mnogih ja, verjetno, ne. Ja, se jim to dopade in ampak to zamegljuje stvari, ne. Se ljudje potem še bolj počutimo kot kakšni sužni. Ja, še tako, ja. No, pa Stane, nadaljuje vam proti zakonu, ki uresničuje večni sen vseh ljudi o življenju enakopravnih državljanov v pošteni in pravični državi. Proti zakonu, ki pravi, da je vrednost domovine enaka tvoji ljubezni do njej. Za ali proti tudi proti zakonu, ki pove, da države ne smeš prodati, ne podariti. Proti dividendi, ki te sproti obvešča, kako vlada upravlja tvoje premoženje, proti delnici, ki pravi, da moraš kot dober gospodar od vlade zahtevati visoke dobičke. Vi ste verjetno za in ne proti. Ja, ja ne, seveda. Ja, se, za dividendo, ja, za dobičke. Ja, ne, ne, ker za... če bo država zdrava, bankrotirana država pa ni zdrava, ne? To se pravi, mora imeti gospodarstvo dobička za dost, pa ne glede čigave lasti je gospodarstvo, je državno ali je privatno ali je mešano, kakorkoli. Brez dobička, dobiček je seme družbene reprodukcije, ne? To je čistica, če kar analogijo potegnemo med žitom, ne? Ja. Žito seješ, zraste, ne? Od tistega, kar pridelka, moraš seme pustiti odzaj v zadostni količini, ne? Ja. Da se če ga je premalo, ne bo zraslo novega, pa boš lačen zaradi tega, če boš vsega, pa sploh ne smeš pojesti, ne? Tako. Tako se nam zelo dogaja, bomo vsak saj poraba taka, da semena nič ne ostaja, skoraj ne nekega še že, no. Ampak to, to je tako preprosto, če bi pa preveč semena lastnik stran pobral, ne, pa pa tisti hlapci ne imeli kaj jes, pa bili tako mrli, ne? Ja. Ne, ne eno drugo, ne, mora biti ravno prav, ne, semena. Razmerje. Ja, tako. In to je to. Zdaj pa,
za bodo glasovali, ste tudi potem napisali v nadaljevanju. Jo, jaz sem pripričan, če bi enkrat to prišlo na referendum, da ni razloga, ne je bilo tako. Ste že v prejšnji oddaji omenili, ne, zakaj naši referendumi v večini padajo? Ja, zato, ker niso tako predlogi uravnoteženi. Ne? Ne gre samo človeka vprašati pri teh ukrepih, ko se bomo samo jemali. Enemu več, enemu manj. Pa nihče ne bo za, ne? Ja. Moraš dati in jemati. To je vprašanje, ne, verjetno. Ja, ne samo ne vprašanje. Prav zakoni so napačno pripravljeni. No dobro, zeletale so prišli na javno upravo, ne, pa ona je izločila, tako da tam verjetno, če bi bil referendum, bi mogoče že uspel, samo ni pa to, kaj bi se rekla, taka metoda neka fina, no. Da ene spraviš proti drugim, ne. Da bi zdaj glasovali delavci, da bi onim delavcom v javni upravi plače znižali, recimo, no. Tako da to je red. Tak, ni pač prav, no. Ni prav. Lahko tudi naše najne gledalke in gledalci, ja, ne povedo, kaj je prav. Nekaj povejo, je prav ali ni, ne? Tako, kak se jim zdi. Ni nujno, da se pogovarjamo samo o soli. Danes lahko torej tudi kaj povprašate oziroma poveste svoje mnenje, ko smo ravno pri glasovanju in podobnih zadevah, o zdravju naše države, ki nam ga seveda narekuje tudi politika, sploh tista, ki se dogaja danes. Nič 90-50-50. Kakšne nagrade oziroma pozornosti ima, stane za vas pripravljenje, zato še morda kakšna motivacija, ne, da pokličete in kaj vprašate glede zdravja, seveda vsekakor, to je v prvi vrsti, poveste kakšen vaš nasvet v zvezi s soljo ali pa svoje mnenje glede današnjega časa, današnjega glasovanja. In kot ste, ko sem prebrala za ali proti, a ne, bom prebrala še to, zakaj ste potem napisali v nadaljevanju, bodo glasovali za. Kdo bo glasoval za? Otroci in matere z olajšanjem ste napisali, dijaki in študenti, ki jim vsak tolar, danes evro, ne, prav pride, delavci, ki jih stalna rast, razponov plač spravlja v obup. Sane, vi ste tole pisali, kaj, 10 let nazaj oziroma kdaj? Ja, to ja zaobjavam, pa več pa v teh teksti še bolj staro, no, ampak v času tolare, ja, no, 10 let, 12, no. Že takrat, ne, se je, čeprav včasih so rekli, da ni bilo takšnega razpona v plačah. Ja, ne, vse ravno to. Ne? Današnja kriza je posledica točno tega. Mi smo po revolucija, kaže, ko smo ustanovili novo Slovenijo državo, ne, ja, so bili razponi med plačami nekam zmerni, ampak jaz se še po nekaj drugo spomnim, ko jaz sem začel delati 72. leta, ne. Takrat se tako spomnim živo, so bili razponi 1:3. To je še spremljivo, direktno, ne, čistilko. Recimo, ja. No, to je bilo malo nizko, no, ampak no. Danes pa tudi danes vi na zapadu, kjer je družba bogata, tudi večjih razponov ni, ne, tak ne vem kako gromozanskih. Pol smo pa zaradi inflacije, vse tem je hec, ne, je bila v začetku še, ne, v Sloveniji nek par let in so pol kar procentualno dvigali plače. Ampak to, s tem se razpon na papirju se ni videlo, da je bil kaj drugačno, ampak dejansko se pa, ker če ti na, ne vem koliko, na 10.000 evrov dobiš 10%, to je jurija, ne? Če dobiš pa na 500 evrov, je pa to 50 evrov, ne? In se dejansko razponi v kupni moči so se tako raztegnili in no, bolj bi bilo fino najti poglavje tam, ko pravim o cena, ali kaj že, pa si kar tako povem, no. Ja, bova tudi... Kaj je cena? Je vsota vseh plač, nič druga, ki se deluje v proizvodnje nekega produkta, ne? Neče nič kaj druga ni. Bova, stane o ceni, jaz bi morda še prej raje tole prebrala, ko ste še napisali, kdo še bo glasoval za, ne. Ste ravno govorili tudi o direktorjih. Direktori in strokovnjaki, ki jim poslej ne bo narodno prejemati zasluženo visokih plač, tudi ti bi glasovali za, ne. Pa podjetniki, ki jim bo dobiček v ponos, kmetje, ki jih ne bo strah, ne lojalne konkurence, upokojenci, ki jim bo to dokaz, da njihov glas še vedno velja,
Uboge pare, ki ne bodo več na smrt odvisni samo od dobrote drugih, za bo glasovala tudi inteligenca, ki bo delnico sprejela kot visoko kulturno dejanje, kot začetek materializacije človekove pravice do življenja, pa politiki civilizacijskih nazorov in proti, objektivno potem ne more biti nihče. Ne? Ja. No, zdaj, dobro ste izbrali to poglavje. Jaz ste s noči gledala oddajo od tega Pedra Opeke. No, kaj, pa on te, kaj pa on zahteva? Točno to pravico, kako lepo je povedal. Otrok ima pravico jest, ne? Ja. Živeti tako. Osnovne življenjske potrebe, ne, morajo biti zagotovljene ni, vsem ljudem. Ne? 100% znači, ne. In, Pedro Opeka se mi zdi, deluje ni... večinoma na te, da se ljudje izobražujejo, ne? Ja, da na podlagi svojega znanja ja, se potem... Ja, tisto ja, ampak predpogoj pa je, da je mi jih še poznal, pa da ima tisto pest riža, ne? Ja, ja. Samo riž jejo, to je res... Riž fižov, ne, in ja, takšne stvari. Ja, ampak upam, da je slan neko naravno soljo. Ja, res no, je, ja. No, ampak to je strašansko simpatičen in tako. Ja, zelo. Hvala vreden, s kako možakar, energijo to pripoveduje. Ja. Malo mi je podoben temu našemu, kaj je že, ko je dol po Afriki, no, kako se piše. Tomo Križnar. Ja, no, tako... Tudi po vizualno, pa ja, brada, ne? Reda, ja, tako ja. Po načinu predstavljanja, s kakim žarom to govori. Ja. Ampak, to, točno to isto pravi, to jaz pravim isto, ne? Ja, res je. Ja. To je tisti minimum, mora biti zagotovljen, ne? Hecno je, ne, v tem razvitem svetu, ne, ki ga poznamo, da tega še ni, ne, da se sploh ja. Pogovarjamo o teh zadevah, ne, ja, da ne hecno, ne, žalostno. Ne reši čisto vsem ili, tako se marsi komu zdi, ne, recimo, da bi bile vse firme privatne, pa se to so lahko. Ampak, samo da je tisti dobiček, ne, oziroma ja, dobiček bi še radi sami imeli, ampak to je največja, bi bila napaka ekonomska, ker ne sme lastnik ves dobiček, tako da presemeno sem prerekel, ne, če ga pokuri, ja. Ne bo imel kaj sijat, ne, tako. Na napačno stran. Tako da... ja, bi lahko debatirala o tem, ne, kako ja, no, veliko še, ne. Ampak bova zdaj, ko ste omenili inflacijo malo prej, ne, no, kam ja, nas ja. Je le ta pripeljala, zdaj res do teh velikih razmerij oziroma ja. Nesorazmerij, ja, ja, kakorkoli že, spomni, ne. Do tega pripeljali, ja, ne, tako. Ker se je stalno, so se večali, dan so pa res nagražni že, ne, ja. Na to stanje. Ja, ja, že skoraj ne predstavljivo. Ja, ni vkusno več, ne. Ja, in takole ste zapisali vi takrat desetletje nazaj, ker je cena le vsota vseh plač in dobičkov, kar ste preomenili, ne, ki sodelujejo v procesu produkcije nekega produkta, tudi družbenega, je inflacija izključno posledica krčevite borbe gospodarskih subjektov za lovljenjem primerljivega dobička njihovih konkurentov. Kajti le primerljiv dobiček jim daje primerljivo enake pogoje poslovanja. In le primerljiva dividenda na delnico države lahko pokaže njeno pravo moč, kot tudi uspešnost njene vlade. Kajti kakšen bo dobiček podjetij in ali sploh bo, določa krovno podjetje, to pa je država, ne? Vlada ne pa uprave podjetij v globalu, s proračunom. Inflacijo brez žrtev pa bo odpravila le delnica države, sva spet pri delnici države, ne? Ja. Z ničelnjo rastjo vseh tekočih dohodkov prebivalstva, dokler dividenda ne doseže ciljne vrednosti. Ja. Ja. Stane, zdaj imava mi dva nekoga. Da vidimo, kaj bo kdo vprašal v zdravju države ali v svojem. Ja, bo videla. Zanima. Dobar večer. Halo. Halo, dobar večer. Večer. Kdo je z nami? Hektor iz Zajdoščine. Ja, iskar izvolite. S politiko neč namešal, ampak bi rad naročil sol. O ja, to ja, to pa tako direktno po televiziji, evo. Ne gre, to ne gre, ampak zdaj, ko ste že noter, bote... No, no, v redu, potem povejte, kakšen pristop, ali jutri pokličem, ali... Ne, ne, mislim, da ste ravno ste noter, prvo, ko ste tako dobili eno darino. Slovo, zdravno, a pa kako vprašanje pa imate, verjetno? Zakaj bi, kaj vas pa muči, vas muči, kaj... Ne, ne, jaz jemljen že vašo, samo zdaj mi a ja, to, tako, mi pohaja zaloga. A ja, ponavljate, no, zdaj, ja. Kar številko bote pustil operaterju, vašo telefonsko, vas jaz pokličem, ampak to, zdaj le dobite tak paket, smo rekla, ne.
Presplašno. Hvala lepa. Ni za kaj. Kaj pa mislim? Pa imel tudi tole šprico. Ja, ja, vse to je tu noter. In recepte nimam, drugo imam. Je vse noter. Noter je vse, ravno to. A, v redu, hvala. Tako, potem za naročilo se jutrišiš malo. Ja, ja, telefon puste vas, bom jaz poklical. Pustite telefonsko številko, pa po oddaji vas bo Stane poklical. Paket soli ste pa zdaj dobili z vašim klicem. Ja, brezplačno. A velja, brezplačno. Prav lepo, hvala. Tako. Pustite pa vašo številko, ja, kolegu Bogdanu. Bom počakal zdaj. Tako, hvala lepa. Ja. Lep večer še, ostanite Hektor v naši družbi. Takole iz Adevščine. Tam pa že imajo malo soli v zraku, ne? Ja. Še z morja, kaj prinese, no, ne? Kakšna burja. Ajdovščina, glih, čakaj, tam je njihova, kaj je že, firma, ko bo glih zdaj odpadla. Ja, žal, so jo pokupili, ne? Čudno, da nikakva mnenja mater dal, kaj ja. Govorim. Ja, je rekel Hektor, knjigo, da si ne bi rad mešal, ja, s politikom. No, se, ja. Tako, zdaj, ja, slišimo še našega Bogdana v našem metru. Ja. Mogoče bo on vprašal kaj. Mogoče bo Bogdan še kaj vprašal, ja, kakšno vprašanje. Se pravi, ja, zdaj, ko sva torej povedala o inflaciji, ne? Slišimo našega Bogdana. Hvala lepa. Stane vas bo poklical, pa bo poklical, ja, pa dobite ta paket za stojn. Ja, hvala si, ne. Bogdan, hvala lepa za tole prijetno ja, vključitev v javljanje, ja, v živo. Uglasnih knof, ne, kako že, kako to imajo ja, tam. To ste zdaj slišali glas našega simpatičnega Bogdana, ki pridno naj ulovi s kamero, ne, pa potem se nama tudi kaj oglasi, je ja, prav tako. Ja, torej o inflaciji sva zdaj govorila. Ja. Se pravi, inflacijo brez žrtev bo odpravila le delnica države. Ja. Z ničelno rastjo vseh tekočih odhodkov oziroma dohodkov prebivalstva, dokler dividenda ne doseže ciljne vrednosti. Ja, no, vse to. To je ravno tisto, kar smo prej govorili. Ko je inflacija, ko je bila, ne bi smeli plač višati procentualno, ne? Če bi delnica države že takrat špirala, ker dividenda je za vse enaka, ne? Ja. Če smo enaki lastniki vsi, je tudi dividenda enaka. In bi tista morala rasti, ne? Ne plače, ker zaradi inflacije, ne? Plače lahko raste, če raste produktivnost. Ja. To ja, ne tako. Pa zaradi tega, ker je inflacija splošna. Bi do tega kraha danes nikoli ne prišlo, ne? Pa sploh ne bi prišlo do tega kraha, če bi takrat namesto tistih certifikatov država dala delnico, delnice in treba, kaj tako imamo potrdilo državnost, ampak začela točno izplačevati dividendo, ne? Mi danes ta že bili, dobiček, ja, ja, seveda, izdavka na dobiček, ki ga pa ne smejo politiki določati stopnje, to bi morala banka države tako regulirati, ne, ker to je isto, isti pomen bi imel tak način kot pa določanje valute, ne, vrednosti valute. Ja, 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 denarja. Na tak način, ja, ja, ker to dejansko bi razmerje krmilo me tekočo potrošnjo in odloženo, no, investicijami in tisto zasproti, ne, vsem enim in produktom, ja, pridelkom. Ste prej povedali o davkoplačevalcih, ne, oziroma, ne bo vas je toliko o tem, ampak o tem, da država pobira davek od dobička, ja. Dejstva ste napisali, ne, dejstva, ja, v tem sklopu ste napisali, da vsaka država, ki pobira davek od dobička, je v ekonomskem smislu krovno podjetje vseh podjetij, registriranih na njenem ozemlju. Razumemo, ne? Ja. Dividenda države je davek od dobička pravnih oseb na njenem teritoriju, tako, dividenda torej tisti dobiček, ne, ki bi moral biti, ne, od vseh nas, glede na to, da smo lastniki države, njeni državljani. Ja. Pa je tako? Ni, ne? Ni, seveda ni. Ampak v resnici davek na dobiček sploh ni davek. To je delež države v vsakem podjetju, ki ga ima. Sej, ja. Vi podjetja ne morete ustanoviti brez države. Ja. To se samo ne vidi. Ampak ki zakonom predpisuje pogoje, kako da lahko. Tako da nihče ni lastnik privatni 100%. Če delaš v svojem podjetju, ne delaš zase, ne? Delaš ja, ne, tudi ne, v to, nekem odstotku za državo. Da ti ustanoviš državo, moraš imeti njeno soglasje, ja, da se moraš držati tistega, kar je predpisala, ne? Drugače, ja, ja, ne moraš ustanoviti. Tako da to je samo namišljeno, da so privatni lastniki, 100% lastniki podjetja, nič niso.
Stisnem deležo. Da izplačujemo davke. Ja, v tistem višini, koliko je davkov na dobiček, je država solastnik vsakega podjetja, ne? Ampak nekako smo še to lastniki države, pa državljani, smo to, je to tako, ne? Lastniki imajo pravico do upravljanja in pravico do dividende, ne? Ja, seveda, če vsi lastniki na svetu kapitalizmi, ti, ne, ne, se to je čudno, njim priznavajo državljanu, pa ne, ne? To je res malo tako. Mimo, po domače rečeno, ja, ampak, ja, sve. Ja, zelo zanimivo. Zdaj ste malo tudi omenili Ameriko in Rusijo. Predvidevam, da ste v teh državah. V Rusiji sploh se mi zdi, ne, sva že enkrat govorila, da ste, da ste že bili. Ja, v Ameriki že pa ne. No. No, ampak Ameriko že tako imamo tudi pri nas, ne, že skoraj, da jo poznamo, že dejansko živimo. Pa ste napisali takrat, celo Amerika kot ekonomsko najuspešnejša država na svetu zase misli, da je slab gospodar. Po drugi strani pa so mnoga podjetja, ki so dodani vrednosti, ki po dodani vrednosti presegajo velikost mnogih držav, zelo učinkovita. Razlog, pravite, je jasen. Delničarji odločajo na osnovi realnih dejstev, volivci pa na osnovi praznih obljub. Jo, to je točno. Pa kar koli, prazne ali ne prazne, ni moraš jih kontrolirati. Ne? Lahko obljubljajo, kar hočeš, pač tudi obljubljajo, ne se vete kako. Tako da, točno da, ko pa ena družba velika delnička, recimo, tam pa nema, tam pa li dividende to vlogo igrajo, ne? Tisti delničari kontrolirajo, ne lastnika, to so oni lastniki, ampak tisti ako vodi, direktorja firme, ne? V primeru države, pa to vlada, predsednik vlade, pa cela vlada, no? Ja? V Rusiji pa ste napisali takole. Rusija se mi zdi, vas nosi, ima eno posebno vlogo pri vas, ne? Ja, se mi zdi, vas je, ne vem, fascinirala tako? Ja, predvsej ne fascinirala, kako pa je zemno. Res bil takrat, ko je še bil Brežnev živ, ne, to je že dolgo, ne? Pa takrat življenje je videl, pa vmes, pa pol, pa zdaj, no, zelen, par let nisem bil, no, ampak. Tako da en občutek sem dobil, ja, te razlike, kakve so ene, druge, tretje. No, ste napisali takrat v Rusiji tako. Malo kateri narod ljubi tako silno kot Rusi svojo državo. In zelo verjeti je, da slovanska duša ne bo prenesla nikoli, ko matka Rusija postala bi mačeha svojim ljudem, prej bi umrla. Tudi mi smo slovanski narod, ne? Ja, že, ampak dobro, Rusi so mnogo zaradi velikosti, no, pa vse pa... Ja, jaz mislim, da pri nas bi tudi isto čustvo, lahko se bo to zgodilo, zelo kaj bo kaj, no. Če bomo zgubili suverenitetu, da bomo tako dalje zapufali, ne, da nam začne drugi komandirati, bo točno to do izraza prišlo, ne. Drugače pa Rusija je ogromna, ampak Rusi imajo to prednost, da so tudi bogati, ne, ne samo veliki, pa da jih je dost, ne, resnično imajo rudnin, nafte, vsega, ne. In se mi zdi, da v Rusiji do takih, no ne, če pustimo tiste oligarhe, lastnike, ampak jaz, ko govorimo o razponih, ne govorimo o tistem, ne smete, ne sme človek vzeti primerjavo med eno najnižjo plačo, pa kapitalom lastnika, ne, to že ne gre. Ja. Plačo tistega, pa plače, kot plače, ne? Ne kapital kot kapital. Ne, še tisto, kar tako je zdravo. Se spomnim v Rusiji, ko sem začel hoditi, so ljudje denarja so imeli, ni bilo pa blaga, ne, so čakali v vrstah, ne. Ja. Danes je pa blaga dost, pa denarja ni. Pa ne, ne. Ampak se mi vseeno zdi, da glih tak preterali niso, no, s temi razlikami. Sice pravim, zelo resnično v teh zadnjih parih letih nisem bil tam, ampak takrat se mi je tako zadelo, ne. Ja. Tisti občutek, ne, prvi, kot turist, ko ste prišli, oziroma kot nekdo zunaj. Nisem bil kot turist, bil sem bil kar iz firme, tam smo dost. No, ampak jaz sem si vse oblikoval, vedno sem turista špilil v tem smislu, če se je dalo, sem vedno potoval z avtom, tudi po Rusiji, po Belorusiji. Da ste spoznali, videli. Ja, to je najlepše, ne, da ti spoznaš, kaj ljudje, kaj kuhajo, kaj jejo, kako plešejo, kako... Kulturo naroda, ne? Ja, to ga najbolj spoznaš tak, z avionom tega ne vidiš, preskočiš, pa sploh ne veš, ne. Smo leteli v Moskvo,
lepo nad Berjoske, Breze, Niske, Hrovnica, ne. Ampak vidiš pa ostalega, pa ne. Hec je bil v začetku Rdeči trg v Moskvi, ne. Je bil tako zglancam vojska stražila tam, kad je sploh ne smel, da kaj si lahko tleh polize, tako je bilo spuceno. Ampak ko sem pa pol, smo šli s kolegi pa malo izven, ne, tam je bilo pa že vse sorte, no, predmestje, ne tak čisto pa tak naprej, no. In samo takrat so bile vse babuške tudi zaposlenje, tam so čisto, vsak je nekaj delil, pač no. In zato je bilo tisti, kakor ta del, no, toliko čist, ne. Ja. Še enkrat bova povabila naše gledalke, gledalce, naj pokličejo 090-50-50, je naša telefonska številka. Stane, ko zdaj ste govorili v tej in prejšnji oddaji o zdravju naše države, če se zdaj spet vrneva v Slovenijo, ja. Našo ljubo Slovenijo še vedno, ne? Ja, no, seveda, najlepšo. Kaj nas čaka? Naprimer, kakšno imate vi mnenje? Imajo naši poslanke, poslanci, voditelji naše države, če jih lahko seveda tako imenujemo, ja. Kaj so li v glavi? No, za sebe že imajo, to je očitno, ampak za narod, katerega so oni, pri katerem so v službi, ne, praktično bi morali biti, no, pa bomo videli. Zdaj se bo res videlo, kaj bo s tem fiskalnim pravilom. Imamo občutek, da je edini motiv politiko zelo fiskalno pravilo sprejeti s tem, da bi suspendirali demokracijo, ker potem pa pride ne, zakon je taki finančni, na ustavno sodišče, pa bo sodišče reklo, da o tem pa ne morate vi odločati. Ja. Ampak o čem pa v resnici 90, še družinski zakonik je v zadnji bil denar, ne? Pa se ne zdi. O čem pa drugi se drugače odloča, kot o, točno o denarju, o ekonomiji, ne? Ja. In zdaj, če se bo to suspendiralo na ta način, bomo pač, isti bomo kot so Grki pa vsi ostali, bomo pa štrajko, teda bo groza, ne? Tako da, če bojo to sili, ne pa to naredili, kar jaz pravim, ne, da bi, ni se ni treba bati referendum, samo mora biti zakoni tako pripravljeni, da bo večina referendumsko presojo tudi prestala, ne? Ne moraš samo jemati. Ja. Ja, še, recimo pa kaj v javni upravi, niževanje plač. Niževanje plač sploh ni pravi model, že tak na brzino, ampak racionalizirati delo, pa ljudi usmeriti v drugo delo, ne da bo delo nekaj, kar ni potrebno, ne? Ampak to niso tisti ljudje krivi, ko so tam zaposleni. Nekdo jih je zaposlil, ne? Tako da, kak bomo videli, no, kaj bo zdajle, ja, no, enostavno pa res tako vlada, če imaš parlamentarno večino, pa kar si zmisliš, to drži kot pribito, ampak Hrvaška je imela, ni imela tak sistem, pa je bil predsedniški, ne, ko je bil Tužman še. Pa so ga pol zamenili ravno za tega, ker takrat pa res nič, lahko nastane diktatura v enem smislu, ne. Če ima nekdo tako oblast, da, ampak tudi parlamentarna diktatura nič kaj boljša ni od pa individualne, ne. Se ti lahko isto zgodi, če ima parlament tako moč politiki, ja. Da bojo lahko odločali, pač kaj si bojo namisli, pa da narod nema možnosti ugovarjati, ugovarjajo bo že, samo ker nema imel možnosti referendumu, pa ugovarjajo na ulicah, pa na pretepih, pa takih, ne. To jaz vidim. Mislim, to se lahko zgodi, to bi bilo zelo slabo, ne? Ni bilo bolj pametno, pa lahko zaradi mene, tudi zaradi mene. Ustavno pravilo v tem smislu, tako je ta čevlja, gospodin, ja ne, da možeš biti znotraj, koliko predelaš, to kupuješ, to je logično, no? Ampak ni treba to imeti za strah, da si još lahko pol ukrepe sprejema, kakršni boš si izmislil in ti bo večina parlamentarna potrdila, ne? To pa ne gre, ker pa je pa sama revolucija. Tako da še pa manj še tisto, kar bi lahko ne bomo ustvarjali, tako da ba, bomo videli. Bomo videli, kako bo, ne? Ja. Stane, midva sva tako ali drugače v izobraževalni oddaji o soli, ne? Že marsikaj sva povedala, če se zdaj, če sva že začela vse, malo v zdravju, ne? Vse poslušali, ja. Tako, je prav, da takšne zadeve malo ponovimo, glede na to, da
V tem trenutku verjamem, da ljudje nimajo ravno največ zaupanja, veliko zaupanja v državo. Upamo seveda, da se bo to spremenilo, da bodo časi šli na bolje. Tudi malo pozitivni moramo biti, a ne samo kritizirati in misliti na slabo. Pa je prav, da tudi ob tem poskrbimo za svoje zdravje, ne? Ja. Kar je bistvenega pomena, da se ne zapustimo mi sami. Ne? Ja, konec koncev, seveda. Ljudje smo tisti, No, ki moramo poskrbeti zase, ja, na prvi seveda, vrsti. Ampak ravno zato moramo biti še bolj pozorni, ker je bolna država, ker politiki niso pod kontrolo in sprejemajo prehranske predpise tudi tako, da ljudje zaradi tega zbolevajo. Ne? Ampak dobro pa je, da imamo možnost izbire. A ne? Ja, da moramo, samo da imaš pa možnost izbire, že lahko imaš, samo moš vedeti. Ja, ne? Moš, zato tisto univerzalno pravilo, to bi bilo tako zlato pravilo. Komu ne pomagajo, čaj pa tabletke, ne, ko se zdravi, mu ne odpravi o bolezni v tem smislu, da ozdravi. Mora takoj pomisliti, da je nekaj narobe z njegovim organizmom, z njegovo hrano in tisto narobe je točno. Največ, kad gre za integralno pomankanje elektrolitov v tem primeru, če ti zdravila, pa ono nič ne pomaga. Ne? Ja, ampak elektrolitov, soli po domače ne moreš nadomestiti ničemer drugim, kot pa samo soljo. Tako. Ne s tableti, ne s čaj, ne z vodo, ne s tvrnijem. Nič, ne. Tako da, ja. In tega je ogromno, ne. Sej, tisti, ko najo kličejo, se tak na koncu najo pokličejo, ko se že zdravijo z enim ali z drugim, pa jim ne pomaga, ne. Ko nismo prašali tega gospoda, sigurno če ponavlja, ne? Ja, ja. Mu je to zdaj, si je popravil situacijo, sigurno zdravili s takimi ali drugačnimi si pa očitno ni, ne? In tega je neverjetno vsak dan več, bolezni vsak dan več, ja. Stroški rastejo. Tako. In tu noter so prihranki ogromni, v tem, če bi se to politike pod kontrolo spravili na ta način, da si noben v upu kakega takega predpisa sploh predlagati, ki bi škodil zdravju človeku. Ne? Uh-huh. Tako da smo prije, to bi bilo prav, ne? Da mu sploh na kraj pameti ne pade. Oziroma, če mu že nekdo lobisti pa oni nekaj predlagajo, da preveri na vse možne načine, a eto to prednjo roko zdigne pa štem predlagor na zakon, na predpisno. So nekateri lobiji najverjetneje v zadju premočni, ja, ne? Ja, pa se jesi za lobiji, se to so, v vsaki industriji so lobiji, ne? Ker če ni kupca, je treba kupca narediti, ne? To tudi pišem noter. Ampak kupec za farmacijo pa zdravnik je pa tako bolnik, ne? Ne zdrav človek, ne? Se pravi, bolnika je treba narediti najprej, da ga lahko pozdraviš. Ja. Se ne naredi sam, kar tak že tudi, no. Ampak danes je resnično bolezni so povzročene, ne slučajne, tako, ko so včasih bile, ne. Zdaj so točno povzročene, z jodno profilakso, jaz sem prepričan. Osnova, pa še z drugimi. Ja. No, zdaj bo videli, kaj bo genetsko spremenjena hrana, pa ono, pa levo, pa desno, pesticidi, pa ono, to je vse povezano z zdravjem in z biznisom, ne. Ja. Samo tisti šerifi, ko to delajo, čudno se ne zavedajo, sam sebe tudi giftajo s tem. Ne samo tiste navadne nas, sami sebe lihtak, ne? Razen svega tisti, če imajo kaj soli v glavi, pa da se izogne na ta način to, kar jaz pravim, ne? Saj za sebe, samo Je mogoče bogveno. Tista sla po bogatstvu prevelika, ne? In te zaslepi najverjetneje. Ja, ker ni z nečemer omejeno, vse v tem je problem, da ta pohlep ni omejen s pohlepom vseh ljudi enakim, ne? Ker vsak ima reči več, kot pa manj. To je logično, ne? Nihče ne bo rekel, da bo reči imel manj sam, kar tak, da bi imel manj, zakaj pa? Vsak ima reči več in tisti, kaj so ti lobi, pa to jaz im čisto nič ne zamerim, pa vsak ima v genih, očitno človek je tako bitje, no, da ima željo po več, ne? Ne po manj. Recimo, žival, ko se naje, ne bo še kar jedla naprej, pa si na zalogu delala, ker ti ga ne ve, to edino človek zna, ne? Poveč pa na zalogu. Ampak ker ni omejen z tem, kar pravim, z dividendo, z tem, je pač pol namesto, da bi si ljudje
po hlepu več, sicer ne v takih velikih količina denarja, ko ga dobijo pol nekateri tajkuni pa taki, no, pa pol na koncu zgubijo, zopet, zopet na istem, pa še slabšem, bi to ravnotežje vladalo, ne? Se nič ni hudega, če imamo vsi željo po razvoju, po več, no, ne po manj, ne. Tako ampak da, ne ob tem ne trpijo drugi, ne? Je, ne, seveda ne. Tako je rekel opeka, ne? To je osnova. Pa simpatičen je pa njihov predsednik, mlad, ne? Pa Madagaskar, kako sem že šel gledal, tako je na lep otok, no, na bogata dežela, ne? Ni revna, tako samo po sebi. Ampak so razlike najverjetneje. Ja, pol so si, no, tako se pravi. Kaj pa bi bilo problem? Ali, evo, tiho primer vzama, ne? Ne bi bilo treba gospodu v peki prosjačiti tog rok, ne? Ja. Bi vsak dobil dividendo, pa če bi bila en dolar, je čist dost, ne, na mesec, da bi tisti imeli za tiste pet striža. Ja, glede na to, da za par centov, ne, ja, delajo, no, pobirajo smeti, ja, ne, na smetiščih. To je že vero, da delajo, vse, ja. Če bi, ampak, da bi pa moral, to se mi je tudi dopadlo, je rekel opeka, ne, da otroci ga ne prosi, daj mi denar, daj mi delo, ne. Daj mi delo, ja. Ja, ampak, najprej, pa rabi denar, da sploh zraste, ne? Ja. Pa da sploh tiste prve... Spet, da so zagotovljene tiste osnovne življenjske potrebe, ne? Pa potem druga se dela pa na rasti človeka. Tistega smetišča zidali sami. Opeka ima očitno potem ime, že kaj je tu zidar, ne? Ja, rekel. Točno. Ja, no mene so mogoče. Stane, zdaj bova midva počasi rekla lahko noč. Ja, že. Spet na jo čas preganja, spet sva počasi tam, kjer bova povabila najne gledalke, gledalce, naj se nama spet pridružijo prihodnji torek. Pokličejo, kaj vprašate, skratka, midva bova tukaj spet v torek, točno pol devetih zvečer. Stane, hvala lepa za danes. Enako, kako hitro mine. Torka, kako hitro mine prijeten pogovor, ne? Ja. Hvala lepa, vam pa tudi spoštovane gledalke in gledalci. Prijeten večer.